Svetovanje 2016-2022. Na Ljudski univerzi Lendava že od leta 2016 poteka svetovanje za zaposlene. Projekt izvajamo z Ljudsko univerzo Murska Sobota in javnim zavodom Knjižnica Gornja Radgona. Našim uporabnikom svetujemo o vpisu v različne izobraževalne programe, vrednotimo tako formalne kot neformalno pridobljena znanja ter usposabljamo za pridobitev nacionalne poklicne kvalifikacije za poklic socialni oskrbovalec na domu in pomočnik kuharja. Pomagamo jim pri pripravi življenjepisa, pridobivanju in zapisu referenc ter druge dokumentacije, ki jo morajo predložiti pri potrjevanju. Pri potrjevanju nacionalne poklicne kvalifikacije se upoštevajo znanja in spretnosti, ki si jih posameznik pridobi med opravljanjem poklica, s prostovoljnim delom, udeležbo v neformalnih programih izobraževanja ali samoučenjem. Svetovanje 2016-2022.